Hvala lepa za besedo, predsednik. Gospod Janša, poglejte, prosil bi, če mi odgovorite na vprašanje, ali vam je znano ime gospod Gabor Liskaj? To ime mi ni znano. Možno, da sem kdaj osebo s takim imenom srečal, ne izključujem, srečujem veliko ljudi, da bi si v to ime zapomnil, pa mi ni znano. Ne. Bi pa glede na čas pač že naprej opozoril, da lahko odgovorim še na eno vprašanje, na kratko, potem jaz moram oditi. Bom sporočil potencialne termine, kjer je možno nadaljevanje. Morate povedati, da v teh situacijah niso 100-procentni. No, poglejte, gospod Janša, ta oseba, gospod Liskaj, je vodil družbo Kesma, za katero ste sicer že tudi prej rekli, da vam ni poznano. Gre pa za to medijsko hobotnico, ki je neposredno vezana na predsednika madžarske vlade, gospoda Orbana, in obstajajo utemeljeni sumi, da se je preko te hobotnice financiral tudi medijski imperij stranke SDS. Bi šel pa naprej mogoče s tem. Zakaj vas to sprašujem? Namreč verjetno vam je poznano ime Viktor Medvedčuk, vodja opozicije v Ukrajini, proruske opozicije v Ukrajini, ki je tudi med drugim lastnik številnih medijev in ukrajinska vlada je preiskovala na podoben način oziroma preiskovalna komisija na podoben način financiranje le teh medijev, kot počnemo to danes mi za medije, ki so blizu vam. Ta gospod je namreč tudi predsednik proruske opozicijske stranke v Ukrajini, ukrajinska izbira in na nek način dokazano je bilo, da se je ta stranka financirala strani oligarhije ruskega predsednika Putina. Zdaj, zakaj vas to sprašujem? Namreč gospod Medvedčuk je sam izpostavil, da so mu dobro znanje te medijske povezave madžarskega predsednika Viktorja Orbana, izpostavljal je tudi vodjo družbe Kesma, gospoda Liskaja. In tukaj se zastavlja utemeljeno vprašanje, ali te medijske lovke dobesedno vodijo, s tem tudi financiranje Nove 24 TV in obzori, vodijo do same Putinove oligarhije. A lahko to potrdite oziroma probi bilo zaradi slovenske javnosti, da se te stvari razčistijo? Pa prosim ne z odgovorom, da vi niste neposredno povezani s to družbo, ker smo vam že v preteklosti dokazali, da pač neke povezave med stranko SDS in temi mediji obstajajo. Hvala lepa. Prvič, vi niste nič dokazali. Je bilo pa veliko insinuacij. Tega gospoda iz Ukrajine, na ime sem slišal, ampak o teh povezavah, ki ste jih omenjali, prej pojma nimam. Zvenijo pa podobno, kot nekatere povezave v Sloveniji, recimo povezava med medijskim tajkunom Odlaskom in vašim vodjem poslanske skupine, gospodom Hanom, ki še vedno ni odstopil kot šef parlamentarne skupine prijateljstva z Rusko federacijo, čeprav so to storili ljudje na podobnih funkcijah praktično vseh drugih evropskih držav. Hvala lepa. Poglejte, gospod Janša, kot prvo, to ni predmet preiskave, kot drugo pa gospod Han je izstopil in razpustil skupino prijateljstva, če smo že ravno pri tem. Odhaja se, to je pač demokracija po janšistično. Ja, hvala lepa.